Čuden, dol pa crkne, gore pa takole poplezala. Mogoče se pa od punca sramuje tega, kar je doživela, če se živo znikne. Sicer pa Bob, po moje te ne bi velik stal, če bi kdaj pa kdaj pogledal na števce gorivo. Kaj praviš, a? Zdaj boš ti meni govoril, da sem jaz zaradi ene punce v pamet. Lepo te prosim, no. Gremo. Pipi, a imaš kaj denarja? Ne. Pa ti, Miha? Nimam. Fantje, še za bencin ne bo. Kaj pa zdaj? Kako se bomo pa vrnili domov? Janja bi že znala. Ja. Ona bi že znala. No, bom pa jaz, dokler me ne zaprejo Bobovi prijatelji. Kaj boš, no? Bom že kaj. Predvsem pa to tebe nač ne briga. Kar pejt pa poišč svojo gospo. Vse ti do drugega tako tako ni. Mi dva z Miho bova delala. Kar pejt, no. Je že tako, da se nekateri plaste za ženskam, drugi pa delamo. Samo nobenih neumnosti. Ko bosta končala, me pa poišta. No, končen mala mir pred vohlači. Dej svinčnik. Zakaj? Denar rabva, ne? Janja naj jo naučila, kako prideva do njega. Take angleščini bi se še krave smejale. Bi, če bi bile angleške pasme. Ampak povem ti, da bomo s to angleščino dobili tok denarja, da ne bomo vedeli kam z njim. Thank you.
šlo tako naprej, si bomo kupili nov avto. Bravo, Pipi! To bo Bob gledal za čudenja, pa tista njegova tudi. Dva sladoleda. In tako ste Janja poslali v mladinsko sprejemališče in si lepo umili roke. Franci je rekel, da je to za punco najboljše. Glasi se mu na. Pipi! Pipi! A tukaj sta? Tukaj, ja. Kje pa sta dobila denar za sladoled? Zaslužila sva ga. Nisva ga ukradla. Ne boš na spravo keha, tako kot si Janjo. Nehi že s tem. Kakšna keha. Janjo so odpeljali v sprejemališče. Pa je bilo Janji prav, da gre? Punco je mal prizadel. Ampak nazadnje je videla, da je to najboljše. Tebi bi bilo seveda počastjo, če bi nama povedal, kaj si skombiniral. Vse sem vama povedal. Zdaj. Prej me pa niti do besede nista pustila. In zdaj ste vsi zadovoljni. Kaj bodo rekli starši, da vas sploh ne briga. Vi ste svoje rešilno delo opravili. Ja, res krasni fantje. Bob, kaj boš naredil? Nekaj morate narediti. Jaz bi še en sladoled. Kaj naj še naredimo? Mislim, da morate k Janinim staršem in jim vse povedati. Ja, prav, če ti misliš. Gremo! Kam? Domov, ne? Prav domsko, vsaj že prišli. A bereš? Vidiš, tu piše črno na belem. Diska ne bo. Ja, vidiš, tako je to. Eni se klatijo okrog po svetu, drugi morajo biti pa doma in požirati žalostne stvari. Slište, to je oj punca! Kaj, tale harmonika, da je preplezala vršič, a? Oho, preplezala, preplezala. Kako je bilo? Fajn. Najprej, fantje, se pokažemo staršem, pol pa, kot smo se zmenili, ne? Gremo po Janjo. Zvečer nam bojo prepovedali disko. Sestank je sklican. Prepovedali. Pri mojih brkih, da ga bodo. Pejmo, fantje, da vam ne popokajo srčki, kaj? Vse diska mogoče sploh ne rabite, dejte. A res ne bo nad z diskom? Hišnik pravi, da je tu dom proti. Ja. Ja, Mihec moj, a si prišel? Mihec moj. Še malo, prosim. Kaj veste, čas nisi nič jedu, Miha? Seveda sem očka. Nikoli nisem bil lačen. Ampak... Kaj, ampak? Nikjer ni tako dober kot doma. Ti najbolj super kuhaš. Janja, ti niti do kolen ne seže. Kdo?
Janja, Pipijeva punca. Tam smo jo srečali, pa se je odpeljali miličniki, ker je pobegnila od doma. Kaj praviš? Kje ste se pa kletili? No, Miha, kar lepo povej, kje ste hodili in kaj ste počeli. Očka bi samo to rad slišal, nič drugega. Pipi je imel največ zdraven. Mi je z Bobom smo bila proti. Zgleda, da ta malga ne bo več ven. Bo že prišel. Najbrž se more mali jokcat. Vse sem si mislil, da se bo vso pot jokal. Miha je premehen za tako pot. Noč ni premehen, dobro se je držal. Aha, ta malo je že tle. Ja kaj, so te udrli? Ne, mama je delala golaž, pa je rezala čebulo, ne? In ti si joko namest mame, a ne? Dej, Tamir, poslušajte, jutri gremo do Janinih staršev. Jaz si moram poiskati službo. Ne zbiram stare šare kot vi. Jutri po kosilu se vidimo, ne? Ne vem, če me odopustil. Doma sem povedal vse. Kaj, čakal si? A od Janje? Posluš, fant, to je naša zadeva, ne pa zadeva staršev. Čveka! Moj očka je moj očka in jaz mu vse povem. Se res? Kaj pa je z vašim diskom? Zdaj bo seja hišnega sveta, pa bomo videli. Moj očka je rekel, da bo šel. Dobro se zabavajte. Adio. Tovariši in tovarišice, zdaj se pa pogovorimo še o disko klubu. Ja? No, no kako torej? Smo prišli že kam dlje, ha? No, bom pa jaz začela. Jaz sem proti disku in konec. Kaj jaz vem, kakšni huligani bi se potem zbirali tu. Tako, jaz sem povedala. Ja. Danes se že drugič pogovarjamo okrog tega. Vi, tovaršice, vi ste proti, a ne? Ampak mislim, da se moramo o tem problemu temeljito pogovoriti. No, poglejte, naši fantje so šli z avtom okrog. Šele danes sem izvedel, kaj vse so doživeli. Pa si mu res vse povedal. Razmišljal sem... Ne, o tem, sam ti skoraj sem vedel. Gofla! Prepričan sem, da mi našim otrokom dajemo lepo otroštvo. Oni pa so na poti srečali deklico, ki je pobegnila od doma. Saj sem rekla, kakšni so. S takimi se družijo. No, fantje z kraja niso razumeli, zakaj gre, se niso vedeli, kaj je to neurejen dom. In zato mislim, da moramo storiti vse, da si ohranimo zaupanje svojih otrok. In če nam gre idejo, se moramo spraševati čudno, ne? O sebi. Tako pametno, če pa tako neumen si. No, torej, ste vsi za disko ali kako? Sebe me dovolj glasno povedal. Jaz tudi glasujem za disko. Jaz tudi. Bravo, fanti, uspel nam je. Disko bomo imeli. Še nekaj moramo urediti. Kaj? Janja, ne? Mož, dojenček. Nehaj se mazati. Mudi se nama. Še čudno, da ne rečeš, naj gremo domači haljen s predpasnikom. Za Janjo gre, ne pa za to, kako boš oblečena. Seveda, za Janjo. Kakšno sramoto mi dela. Kaj bodo rekli ljudje? Kaj bodo rekli ljudje? Kaj bo tvoj šef rekel? Kaj bodo tvoje kolegice rekle? To te skrbi. In nič drugega. Grozno ti je, ker morava v dom po otroka. Da ti bodo prali glavo. To te skrbi. Ti bi se tudi lahko bolj brigal za njo. Tvoji sestanki so vsega krivi. Misliš, da se bo svet podaril, če ne boš na njih. Greva.
bom že pokazala smrkli na sramni, predvsem jo bom skostala. Ne boš, ne boš, ne boš. Daj na mir, še avto boš razbil. Ga pa bom. S svojimi žulji sem ga zaslužil. S tem pa kar nekaj, tudi jaz služim denar. Ne boš me zaprl doma v kuhno. Živeti hočem, veš? Kaj bo pa zdaj? Ne cvil, dojenče, sej ni hud. Gremo noter. Dej, Bob, še enkrat pozvon. Ne bodno živčen. Počak, da ostanejo iz fotelja, se odkašljajo, pol pa pridejo ven. Noben ga ni, kot da bi se v zemljo udarali. Mogoče so se pa potuhnali. Potuhnali? Mislita, malo mislita. Kje bi lahko bili, če je Janja v mladinskem spremališču, kaj? Jasno, tam so. Gremo. So že prišli po Janjo. Da, starši so tu. Kar v mojo pisarno ne pride. Takoj. Vi ste torej tovarišica in tovariš Kovač. Veseli me, da smo se spoznali. Z Janjo smo se večkrat pogovarjali. Torej, tovariš upravnik, mi dva sva poštena. Za tega otroka grava noč in dan, na lepem pa naj jo tako osramoti. Kako je z Janjo? Se je kaj zgodil? Se reči nič. Takoj bo prišla. Mislim, da verjamete, da smo mi poštena družina in da naj jo je vedenje najne Janje zelo razočaralo. Janja, povej, je to hvaležnost? Si to zasluživa, ker zate garava cele dneve? Veste, vsega ima dovolj, zato je taka. Janez, povej, naj tovariš upravnik sliši, kako garaš za tega otroka. Sedi, Janja. Veste, ti mladi imajo vsega preveč, zato starše izigravajo. To se bomo pogovorili doma. Ne, pustite, tovariš Kovač. Morda je bolje, da se pogovorimo tukaj. Mogoče se Janja ne more pogovoriti doma. Kako? Hočete reči, da je nisva dajala dobrih naukov, da je nisva vsem poučila? No, povej, prosim, kolikokrat si razlagal, kako se mora vesti dekle njenih let? Sicer pa mislim, da smo se pogovorili. Tovariš upravnik gotovo razume, da ima opravka s poštenimi ljudmi, kaj ne? Mislim, da lahko gremo. Mi smo se pogovorili, kaj ne, tovariš upravnik? Da, tovaršica, vi ste se pogovorili, ampak Janja in... Ampak, tovariš upravnik... Bojim se, tovaršica, da sta se z Janjo prevečkrat tako pogovorila. Janja. Sej bo vse v redu. Spet ti daješ potuho.
In to pred tujimi ljudmi. Mogoče pa to ni potuha, če poskuša nadomestiti tisto, kar je pred nesrečo prezrl. In kaj smo prezrli? Janja, povej, zakaj so šla. Se veš, očka. Kje si se potepala? Kar vse pove, Janja. Povsod po malem. Potem pa so prišli Pipi, Miha in Bob, pa smo se skupaj z Old Punca odpeljali čez Vršič. Old Punca, kaj pa je spet to? Tako se imenuje njihov avto. In kdo so ti fantje? Moji prijatelji. Janja, prosim, vse povej. Vse hočem vedeti. No, srečali smo se na kmetiji, ko sem... To je vse. In kakšni so tisti fantje? Iz kakšnih družin? Ne vem. Miha je še tako otročji, sem žarubi. Kako pa govoriš? Dobri fantje so. To mi lahko verjamete. In Janjo imajo radi. Drugače ne bi storili tega. Kaj tudi vi verjamete, tovariš upravnik? Takih fantov danes sploh ni. Namesto te pravljice bi nam lahko povedala tudi tisto o zelenih zmajih, ki letajo po nebu. Jaz je pa verjamem. Taki fantje so. Želite, fantje? Pošli smo zaradi Janje Kovačeve. Kdo pa ste vi? Skupaj smo bili z Janjo. Vi ste tisti... Zeleni zmaji. Dobro ste napravili, fantje. Pozdravljeni. Pozdravljen. Mi dva sva, Kovačeva. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. No, kar pet. Vem, da se imate velik za pogovoriti. Zdravo, Janja. Zdravo. Gremo. Do svidenje. Do svidenje. Veste, tovariš upravnik, morate naj razumeti. Prevečkrat se nama je že zlagala, zato in ne moreva vsega verjeti, se razumete, kaj ne? Razumem, razumem, ampak tudi vi jo morate razumeti. Se trudiva, poskušava. A zdaj lahko greva? Seveda. Če boste kdaj potrebovali pomoč ali pogovor, kar pridite. Hvala, tovariš upravnik. Mislim, da ne bo treba. Nasvidenje. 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 Prišli ste? Ja. Veš, dovolili so nam, da si bomo naredili disko. Če te bodo pustili, boš lahko tudi ti kdaj prišla. Bom. Janja, gremo. Ja, mama. No, fantje, če hočete, vas peljem domov. Se imamo svoj avto, Old Punco. A kar peljte se, jaz vam še opravk. Nasvidenje. Seveda, Metka. Očka, a bom šla lahko v njihov disko? V kleti ga bojo naredili. Lahko. Lahko! Ah,
Kar noter, zeleni zmaj.